11. september, čuvanje 11. september, velik projekt na veterinarski bolnici, ne? Velik projekt, se pravi grafit. Dolgo pričakovane, ne? Pričakovane. Se. In se pravi, dela so se začela. Glasneje. Glasneje? Ja. Dela so se začela, lepo napredujejo. Zelo lepo. Zgleda zelo lepo, krasno, fenomenalno. Umetnik rabi stimulacijo in malo gor lahko postanete. Sveda. Ja. To? Pesa Batina, ne? Isto, tudi spore, ne? Ja, poti spore.